Večletni finančni okvir Evropske unije ni le portfelj zneskov in vrednosti, ki nam povejo, koliko denarja bo Unija porabila v obdobju v prihodnjih 7 let. To je tudi strateški inštrument, ki vsebuje prednostna področja, v katera namerava Unija vlagati. V času gospodarske in finančne krize je zato še toliko bolj pomembno, da bo finančni okvir 2014-2020 namenjen predvsem rasti, torej zmanjšanju razlik v razvitosti znotraj Unije ter oživitvi gospodarstva. Če bomo sodelovali, delovali verodostojno in proti skupnemu cilju, bomo iz krize prišli prej in uspešneje. Zauzemala se bom za 3 prednostna področja. Prvič, pomembno je, da ni glavni motiv pogajanj kar največje zmanjšanje proračuna, temveč zagotovitev takega proračuna, ki bo omogočal, da se bodo lahko vse že sprejete politike Evropske unije še naprej korektno izvajale. V Evropskem parlamentu bom zato še naprej zagovarjala, naj 7-letni proračun ostane na višini dobrega 1% skupnega bruto domačega prihodka Evropske unije. Drugič. Unija bo uspešnejša, če bo blaginja državljanov in njihova konkurenčnost na primerljivi ravni. Zato je pomembno, da v evropskem proračunu ne bodo okleščena kohezijska sredstva. To je tisti del proračuna, ki je namenjen za zmanjšanje razvojnih razlik med državami članicami. Slovenija je iz tega naslova prejela denar za številne projekte, ker je bil njen bruto domači proizvod pod 75%. Sedaj smo bolj razviti, ta prag smo presegli, zato bo za nas kohezijskih sredstev nekoliko manj, a še vedno bodo predstavljala pomemben del razvojnega potencijala Slovenije. In še tretjič. Zagotoviti moramo dovolj sredstev za programe, ki spodbujajo konkurenčnost evropskega gospodarstva in njegovo revitalizacijo. Tu mislim predvsem na področja znanosti, raziskav in inovacij, to je bodoči program Obzorje 2020, na razvoj ključnih kompetenc za mlade, vključno z nepogrešljivimi programi mobilnosti, kot je recimo Erasmus, ter vlaganje v ustvarjanje novih in vzdržnih delovnih mest, kot je recimo program Jamstvo za mlade, mislim na program za podjetnike Kozme in na programe za izgradnjo prometne, energetske in telekomunikacijske infrastrukture. Le pametno oblikovan finančni okvir bo dobra podlaga za boljše življenje državljanov, okrevanje gospodarstva in nadaljni razvoj Unije in njenih politik.